Lepo zdrav vsem, dobrodošli in to je tretji del štirih posnetkov, ki sem jih namenil finančnim nasvetom za leto 2022. Vas vabim najprej, da si ogledate prejšnja dva posnetka, ker sta zares pomembna, zato da sploh razumemo, kaj bomo govorili, da sploh razumete da, od tem, kar bomo sedaj govoril. Ne? Torej, da boste razumeli celotno vsebino in da boste razumeli tudi, kako se to povezuje na vsebino iz prejšnjih posnetkov. Preden štartamo, vas vabim, da komentirate tu spodaj pod posnetkom, če imate določene teme, ki vas zanimajo in bi želeli, da jih jaz obravnavam v posnetkih na začetku leta 2022 in da jih bom potem objavil na YouTube kanal, potem lahko postanete protagonisti tega kanala in predlagate vi temo in potem bom pogledal, katere so tiste teme najbolj najpogostejše in najbolj vroče, najbolj hot teme in bom o njih potem jih bom obravnaval v ločenih posnetkih. Sedaj, nadaljujemo to, kar smo začeli v prejšnjih posnetkih. Če malo obnovimo, v prvem posnetku smo govorili o tem, da se je treba zavedati, ali imamo zares popolno kontrolo nad denarjem ali ne. In je treba biti zares odkrito srčni do sebe, zato da razumemo, če imamo zares ali pa ne popolno kontrolo nad denarjem. V drugem posnetku pa smo govorili o ciljih, o strategiji in o tem, kako je treba cilje razdeliti na podcilje. Torej, ne samo kako definirati cilj, ampak tudi potem, kako razdeliti tale cilj na manjše cilje, mesečne in tedenske, zato da potem povišamo verjetnost, da konkretno pridemo do končnega cilja. V tem, tako kot sem obljubil v prejšnjem posnetku, govorimo v tem posnetku o akciji plus monitoring. Ok, oziroma sta tako obsežni temi, da bom govoril najprej o akciji in potem v naslednjem zadnjem posnetku bom govoril o monitoringu plus še druge zadeve, ki so pomembne, ker hočem še nekaj nasvetov vam dati za novo leto. Tako da govorimo najprej o akciji v tem posnetku. Kaj pomeni stopiti v akcijo? Pomeni, da konkretno zavedati se moramo, da tu je stvar odločanja, ne? Sedaj, če naredimo vse to, kar smo rekli v prejšnjih posnetkih, torej smo definirali cilje, strategijo, smo definirali resurse, kdo nam lahko tu pomaga, vse korake, vemo točno, kaj moramo narediti, ok, in kaj želimo doseči, super, ker 95% ljudi tega ne dela in zato 95% ljudi dosega nizke ali pa povprečne rezultate. Če želite nadpovprečne rezultate, morate delati to, kar vam povem v teh posnetkih. Okay. In zakaj veliko ljudi planira in potem ničesar ne doseže? Zaradi tega, ker nikoli ne odloči zares, da se poda na pot. Torej, da nikoli se ne poda na pot do cilja iz razno raznih razlogov. In predvsem moram povedati tudi, da glavni razlog je psihologija. Zakaj? Ker ko jaz stopim v akcijo, kdaj stopim v akcijo? Takrat, ko sprejmem odločitev, da naredim korak naprej. Se vam zdi samoumevno, ok, ampak veliko ljudi sploh ne razmišlja o tem in zaradi tega, ker ne odloči narediti tisti korak, torej, ker se morate zavedati, da konec koncev vsi odločamo in odločamo tudi večkrat na dan. Odločanje je zares pomembna komponenta. Mi zares vsak dan odločamo in imamo zares, ne vem, po moje na stotine odločitev sprejmemo vsak dan. Čeprav se tega ne zavedamo, kaj bom jedel za kosilo, kako se bom oblekel, katero pot bom prehodil do službe, kako bom govoril s šefom, kaj mu bom rekel, kdaj bom poklical prijatelja, da bom ali ne bom poklical prijatelja in tako naprej. Ne? Kdaj bom se lotil te zadeve in tako naprej. Mi sprejmemo ogromno odločitev, od najmanjših do največjih. Ampak tudi takrat, ko ne odločamo, konec koncev je odločitev. Ne? Vi odločite, da ne boste odločili, ampak je odločitev. Odločite, da boste nekje vmes. Ampak tista je najslabša izbira, ki jo lahko je najslabša odločitev, ki jo lahko sprejmete, da ste nekje vmes. Torej, odločite ali ja ali ne, ali belo ali črno ali ja in tako naprej. Ne?
belo ali črno, v smislu, da če imate dve možnosti pred sabo, da se odločite za eno ali za drugo. Katera je razlika med tistimi osebami, ki so uspešne v življenju in tiste, ki niso uspešne? Enostavno je ta, da tiste, ki so uspešne, so zelo natrenirane pri odločitvah. In je treba odločiti, da stopimo v akcijo. Torej, če vi ste definirali pri ciljih, da do konca januarja se morate naučiti, ne vem, vlagati denar v tisti finančni instrument ali pa želite lansirati svoj biznis in morate določene zadeve speljati in zaključiti do konca januarja, potem boste morali odločiti, da boste stopili v akcijo, tudi če se tiste zadeve bojite in tudi če se obotavljate. Zato je razlika med uspešnimi in neuspešnimi ljudmi. Ne? Torej tisti, ki dosegajo, ok, uspešni in neuspešni je lahko grdo povedati na tale način, ampak neuspešno v smislu, da nam ne uspe priti do cilja. Ok, v tem smislu. Tako da nima nobene negativne plati tista beseda neuspešno, ne? Neuspešna oseba. Ampak enostavno oseba, ki ne doseže svojih ciljev oziroma tistih ciljev, ki si jih resnično zaželi. Torej, če mi si resnično zaželimo novo službo, moramo stopiti v akcijo, najti novo službo in pustiti staro. Ali celo nekateri pustijo staro in potem iščejo kasneje novo. Ne? Torej, se ne pritožujejo nad šefom in zaradi stare službe, ampak naredijo korak naprej in odločijo. In isto pri vlaganju. Jaz odločim, da bom vlagal in sprejmem tisto odločitev, da bom vlagal svoj denar. Čeprav se bojim. Zato pravim, da je veliko psiholoških faktorjev in tudi veliko strahov pri tej točki. Ker jaz se lahko bojim vlaganja, se lahko bojim lansirati svoj biznis, se bojim pustiti službo, se bojim najti novo službo, se bojim povedati nekaj šefu, karkoli. Ampak je zares dosti psiholoških faktorjev. Zato pravim, da je psihologija zelo povezana v splošno z vsemi področji, življenjskimi področji in tudi s financami. Ker če mi hočemo doseči vse tiste finančne cilje, ki smo jih definirali v prejšnjih posnetkih, potem moramo sprejeti odločitev in to narediti in stopiti v akcijo. Ne glede na vse strahove. Ker tisti, ki so uspešni v življenju in dosežejo svoje cilje, je tudi ta razlika med tistimi, ki dosežejo cilje in tisti, ki jih ne dosežejo. Da tisti, ki dosežejo svoje cilje, naredijo korak ne glede na vse strahove, ki jih imajo. Ker tisti, ki so uspešni, ne premagajo svojih strahov. Enostavno, ker je zelo grd izraz premagovati strahove, ker ti strahove ne smeš premagovati. Jih ne smeš premagovati. Jih moraš sprejeti v svoje življenje, in narediti korak ne glede na strahove, ki jih imaš ob sebi ali v sebi. Ne? Zato vidite, koliko je psihologije pri tej. Čeprav bi lahko rekel, ne? Naslednji korak za to, da dosežete svoje cilje, ki ste jih definirali, je da stopite v akcijo. A Marko, je super easy, ne? Je super simple. Ne, ni. Ker morate stopiti v akcijo in tukaj je toliko tistih faktorjev, ki vpliva, da je zahtevni korak. Samo, da je treba stopiti v akcijo. Zato to je tretji finančni nasvet, ki vam ga dam za novo leto. Stopite v akcijo. Okay. Torej, ko vi definirate vso strategijo, cilje in tako naprej, stopite v akcijo. Tudi, če boste naredili napako, ok, ni problema, se boste naučili od teh napak. Ampak nadaljujte, stopite v akcijo, nadaljujte, se postavite spet po konci in spet nadaljujete, boste spet padli na tla, ok. Kot otroci, ne? Otrok, ki ni še nikoli hodil, mora en meter prehoditi, bo po konci padel, ok. Isto moramo delati mi, pri finančnih ciljih, ne? Tako da, to je, kar se tiče akcije. V naslednjem posnetku bomo govorili pa o monitoringu, pa še nekaj dodatnih zadev bom dodal. In tako da vas vabim k ogledu naslednjega posnetka in vas še enkrat vabim, da napišete v komentarje tu spodaj, katere teme bi želeli obravnavati v naslednjem letu oziroma katere teme bi želeli, da bi jaz obravnaval v posnetkih na tem kanalu, tako da lahko se razpišete in napišete vse teme, ki jih želite, da jih potem obravnavam, da bomo potem tudi govorili o teh temah. Tako da mi se vidimo v naslednjem posnetku.